Bogdaj, Slovenci, Slovencem, raj nazaj. Zdaj sem na internetu in vam bom predstavil enega zelo dobrega raziskovalca, novinarja. Pravzaprav sta jih več, dva, ne. Eden ima YouTube kanal Richie from Boston, ta drug ima pa Nicholson 1968 spletno stran. Zakaj gre? Gre za to, da govori o transhumanizmu, o robotizaciji človeka, pravzaprav se zdaj to že kaže očitno. Oni so v bistvu naredili računalniške robote in so jih preoblekli z silikonsko kožo. In prejšnji mesec so že dali državljanstvo tem robotom. V Saudski Arabiji so dali prvemu in na Japonskem. Gre za satanistično agendo čipiranja ljudi in totalen nadzor DNA in nadzor človeških možganov. Zdaj, tlele na YouTubu je en filmček od Richieja from Bostona, ki vam vse lepo razloži, je v angleščini, ampak je tako dobro dokumentiran video, da boste razumeli, da v bistvu to se dogaja. In je treba preprečiti čipiranje ljudi in odvzem svobodne volje. Dušo nam hoče ukrasti z čipiranjem. In to je bilo prerokovan 2000 let nazaj. Mark of the Beast, dvojni v, ILL, bi demanded. Vejca, not for cet, upon, upon, us. Se lepo napiše v YouTube in boste dobili ta filmček. Ta filmček ima 123 tisoč ogledov. Richie from Boston ima naročnikov na njegov YouTube kanal 149 tisoč. Zdaj jaz nimam problemov z angleščino, bi lahko tole privajal simultano, ampak pač nimam časa. Oglejte si tale filmček. Med drugim tudi razkriva manjkajoči del knjige Book of Enoch, to so vrgli ven iz Biblije, in jo najdete na spletni strani Book, book, črtica, of, enoch.com. In tukaj lahko iz PDF-ja dol downloadate originalne slike, vsake strani posebej. In tukaj not piše, ta knjiga je iz je lastnik te knjige je Princeton Theological Seminary, ne? In ima 105 poglavij, 240 strani v PDF-ju. Dajte si prebrati, tukaj govori o Book of Giants pa Book of Enoch, ne, v bistvu. Oziroma Book of Enoch, ampak govori o padlih angelih, ki so v Bibliji Geneza 6.2, to so vrgli ven. Zelo to šele vedeli, zakaj gre pravzaprav celotna zgodovina. Lej, tole se ti ogledali, imate dela en mesec, da boste dojeli, kva se dogaja. Naslednja zadeva, ki si jo pogledajte, so še filmčki od Richieja from Bostona. Prijavite se na njegov kanal. Zdaj, če se ne znate, vam bom jaz naslednjič pomagal. V glavnem, iz svojega Gmaila greste na YouTube kanal. Se tam prijavite, desno zgorej. Ne? In potem vi gledate, ko ste prijavljeni na svojem mailu, kakršnem okolju greste na YouTube kanal in tam, ko filmček odprete. Ne? Je filmček, se vam pokaže in pol od spodaj je opis tega filmčka in je možnost tudi komentirati in tako naprej. No, takoj spodaj je pač logotip tega naročnika oziroma tega lastnika kanala. Pol imaš pa opcijo naroči. In tle daš naroči in pol klikneš še zvonc. In tale zvonc klikneš, si ti odpre nov okonček in tam daš kljukca noter. Ta kljukca pa pomeni, da vsak nov filmček, ki ga bo ta lastnik tega računa YouTube naredil, ga boste dobili na svoj mail.
ne, ažurno, tako je, ne, 10 minut, pol ure. To je ena zadeva, to je zaenkrat dost, imate dela dost. V glavnem Facebook pa YouTube bojo zelo malo kinali, nadzirajo ga totalno. In je namenjen samo zato, da se zbirajo vaši osebni podatki, da bojo čim več podatkov dali na čip RFID. RFID je že v Sloveniji, v knjižnici Kranjski imajo RFID čip. Zdaj na račune pogledate Dajhman oziroma na enkira firma, so že kode gor RFID in seveda je to satelitsko sledenje nadzor uma in pa ukradali vam bojo dušo. Ne boste več mogli razmišljati. In vse se bo resničilo tisto, kar je napovedano v knjigi Razodetja. Satan dela. Banda njegova je spuščena, nov svetovni red bo totalna diktatura, fašizem, spustili bojo ven. Lejte, lahko le rečete, da nakladam, ampak jaz to spremljam že 7 let in to vse iz Amerike in tako, če govorim angliško in lahko simultano prevajam. Tako da, ko so te naučili angliško, pol pa govorite neumnosti. Ta tip ima 123 tisoč ogledov, pa 150 tisoč prijavljenih, ki sprejemajo filmčke od njega. Jaz ne gledam slovenskih poročil in jih tudi ne mislim, ker je to totalna greznica. In priporočam vam, da si res usedete dol vsak večer na YouTube in snamete dol glih, kar rabite. Ne? To pa pomeni, da snamete dol ali to za gradbeništvo, ali za energetiko, ali to za vrtnarstvo, ali to starodavni spisi. Vse imate na YouTube kanalih, bo dobro reči, znate angliški, da tipkate angliške besede noter. Vse vam vrže ven. Program je tako narejen, da vam na desni strani meče sorodne teme. In pa se sam prijavljate na te zanimive kanale, račune in dajte, downloadajte dol to oziroma poberte to z interneta. Jaz uporabljam program FRIEMAKE video DO2V NLOADER, ne? Freemake video downloader, se to v angliščini izgovori. In potem samo odprete ta program. Od zgore imate recimo na YouTubeu ta zgornja vrstica, tam ko je opis, ne, https, www.youtube.com in tako naprej, tam daste lev klik dvakrat, ali pa rečemo, označite z modro, ne, in potem daste desni klik in kopiraš. In kopiraš v ta program video, free video, free make video downloader ali pa kjer ga drugega, če gote imeli. In tam pripnete to noter in s tem še izberete, v katero doteko naj se to shrani. In imate to na svojem računalniku, ker internet bojo ukinil, verjeten, najkasneje drug let, lahko že letos. To je bilo eni svetovni magazinem objavljeno letos januarja, kot svetovna predvidevanja, kaj se bo letos zgodilo, ne. In so napovedali, da bo internet izklopljen, da ga bo zmanjkalo, ne, letos. Cenzuriranje strani na YouTube straneh in brisanje YouTube kanalov in Facebook računov se dogaja že 2 leti, zelo intenzivno. In to je vse v skladu z novim svetovnim redom. Zdaj Evropo obvlada Soros in 226 nastavljenih plačancev plus 20 plačancev v komisiji evropski. V njih 700 poslancev noter so itak sam prazna mlata slame, razen Nigel Farage, United Independent Kingdom Party, ta je pa trglaven. Robin Hood, gate dol, mislim, ta pa dol. Kaj vam še manj zapovedati? Ja, Soros, no svetovni red v Sloveniji zastopa Milan Kučan. Bil je v organizaciji ECRT. Bom dal spodaj v opis tega filmčka, da boste dobili še povezave na te strani. Na vse te strani vam bom dal. Pa dejte res pogledati. Ugasnite televizijo, pojte na YouTube. Vse, kar boste na YouTube objavili, je možno ukras dol. Obveščevalne službe to kradejo, lahko vaše slike dol kradejo, naredijo nov profil z vašimi slikami in ne veste, vaši prijatelji ne vejo, si pravi, nisi pravi in tako v bistvu hudnje za vami. Kaj še imamo zapovedati, nekaj tazga na brzino.
za enkrat. To je to. Ja, jaz se odjavljam.